Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo ustvarjali eno izvrstno dobroto. Tole so mehke pite s skuto in borovnicami. Izvrstne so za praznike, recimo za veliko noč, bi pa šle ful dobro skozi, pa tudi za kakšne zabave ali pa tudi kot malica se dobro obnesejo. Te mehke pite odlikuje, poglejte tole, kako je mehko in sočno puhasto testo. V bistvu za svežino pri tej sladici poskrbi skutni nadev s kislo smetano, sočnost pa dodajo te naše čudovite borovnice po vrhu. Tole lahko počaka kar nekaj dni v hladilniku in prav tako se enostavno pogreje v pečici ali pa v mikrovalovni. Zdaj pa začnimo kar pečiti. Mlačno mleko in suhi kvas zmešamo z metlico in odstavimo. Moko presejemo v skledo. Dodamo sladkor, sol in premešamo. Prilijemo mleko s kvasom. Dodamo rumenjak in eno jajce. Gnetemo 10 minut. Po 10 minutah gnetenja testa dodamo še 60 g masla, ki je segreto seveda na sobno temperaturo, tako da se bo lažje ugnetlo v testo. Dodamo ga pa v dveh korakih. A ja, tole se gnete še približno 5 minut, potem pa smo. Zdaj, če ste tole gnetli na roke, ste pokurili vse 300 kalorij, pa dobili malo mišic. Jaz pa seveda rajši uporabljam kar mašino. Tole testo je tako fino mehko, pogledajte, kako mehko je in voljno. Prestavimo ga v naoljeno skledo, pokrijemo in pustimo vzhajati na sobni temperaturi nekje uro do uro in pol. Vmesko vzhaja testo, pa lahko pripravimo borovničke. Pa ne tiste, ki ste jih mislili, ne, tele borovničke. Vzamemo zamrznjene borovnice, no lahko so tudi sveže, če jih imate. In jih dodamo 250 g. Pokuhali bomo pa skupaj z želernim sladkorjem in sicer želerni sladkor mora biti pa 1:1. Ne, vzeti 2:1, ker bo preveč stisnilo vse skupaj. Pa še malo limone bo še noter. Dodamo želerni sladkor. Limonin sok in naribano limonino lupinico. Borovnice, želerni sladkor, limonin sok in limonino lupinico premešamo, segrejemo do vretja in potem na zmernem ognju kuhamo še nekje 10 minut. Prelijemo v skledo in ohladimo. Ulala, testo je fino vzhajalo, približno slaba polovica je več volumna. Zdaj pa fejst pomokamo površino, ker tole je precej lepljivo. Razdelili ga bomo na 9 enakih delov, kar približno tehta vsak nekje 80 g. Kuglice bomo naredili z njih. Na pomokano površino zvrnemo testo in ga razdelimo na 9 enakih delov. Ob
Oblikujemo ga v kroglice. Prestavimo na pekač, obložen s papirjem za peko. Ih rahlo sploščimo in na sredini oblikujemo vdolbino. Tole imamo zdaj pripravljeno, zdaj preprosto pokrijemo s folijo vse tele naše mini mehke pite, pustimo vzhajati še 30 minut na sobni temperaturi, vmes pa pripravimo skutin nadev. V skledo dodamo skuto in kislo smetano. Prišel še čas, da dodamo 3 zavojčke, to se je ziher dobro slišalo mikrofona, da dodamo 3 zavojčke vanilijevega sladkorja. Zdaj, če ste uporabili skuto, ki je že pasirana, vam ni treba nič pretlačiti ali pa, če so vam grudice v kremi ok, tudi ni panike. Jaz bom pa vsem tole z žlico malce pretlačil, da bo krema čim bolj gladka. S pomočjo kozarca oblikujemo pite. Te naj bodo široke približno 10 cm, debelina roba pa naj bo široka za približno en palec. Ko imamo pite takole pripravljene in testo razvlečeno, še enkrat malce premešamo skutni nadev, zdaj pa dodamo v vsako pito najprej po žlico skute, potem razmažemo to skuto, zravnamo gladino in dodamo še nekaj žlico, ne prevelike žlice, borovničevega nadeva. Na sredino pit dodamo skutin nadev. In povrh še borovničev džem. Rob pit pred peko premažemo z rumenjakom. Tole zdaj pečemo 15 do 20 minut pri 180 stopinjah Celzija pa brez ventilacije.